Lep pozdrav, moje ime je Lidija Kočevar in danes imamo na osnovni šoli Belokranjskega odreda športni dan. Jure, kdo bo danes zmagal v nogometu? Mi, jasno. Kaj ti je danes najlepše tukaj? To mi je všeč, da se vse generacije družijo in se preizkušajo v nogometu, odbojki, balinanju, ki ga tam vidiš. Potem tudi med dvema ognama in tako naprej. Mene to zelo všeč. Zmagali smo sedmi B! Bo sedmi A! Kako igrajo naši učenci? Učenci se dobro borijo. So neustrašni, mečejo se za vsako žogo in ni izgubljene žoge za njih. Puščajo srce na igrišču in res kapo dol. Hana, katera dejavnost je danes najljubša in zakaj? Jaz, predvsem je odbojka, pa tudi zato, ker imam starejšo konkurenco. Ravno danes, ko smo imeli mi športni dan, so tudi upokojenci prišli na svoje balenišče. Jaz sem sedaj tukaj z učiteljem Žanom Škrinjarjem, ki uči naše punce odbojko. Mene pa samo zanima, kako vi mislite o tem našem športnem dnevu? Zelo mi je všeč, da ste mladi tako razigrani, aktivni, v gibanju. To je pravzaprav osnova za kvalitetno življenje. Seveda tudi ob gibanju možgančkov, sivih celic. In samo tako naprej. Tu imate lepe objekte, dvorane, zdaj bodo dve dvorane usposobljene. Tu imate še balinplac, balinišče. Kako pa je bilo, ko ste bili vi naših let v športu? Lepše kot danes, meni, ker smo ravno tako bili polne energije, razigrane, samo možnosti za tako organizirano gibanje, šport, ko imate danes, nismo imeli. Smo pa zato več gibali v naravi, po gozdovih, na paši in je po svoje tudi zelo zanimivo. Če bi imel več časa, bi vam kakšno anekdoto povedal, pa zdaj, najbolj smo omejeni s časom. Lahko rečem, ko sem bil v petem razredu, oziroma takrat je bila nižja gimnazija, sem semeč začel hoditi v šolo, prej sem na Črešnjevcu. In v te Drage je polovico te dolince, kot danes telovadnice, pa to igrišče je bilo posijano pšenico. Polovico smo imeli pa tak na zemlji, ko imate tle dol za med dvema ognjema, da smo lahko igrali tudi med dvema ognjema, samo to je bilo. Ampak za nas je bilo kar dosti. Kako kaj igrajo naše punce, Tim? V redu. Boš ti tudi ti, ko boš v šestem razredu igral odbojko, nogomet ali med dvema ognjema? Nogomet. Ali ste dobile težko tekmo? Ja, težko tekmo smo dobile za tega, ker smo imeli tudi težke nasprotnike. Z nami je Tamara iz 7. razreda. Njen razred je sodeloval pri odbojki. No, Tamara, povej nam, kako je šlo? Ni nam šlo najbolje, bile smo poražene. Verjetno ste pričakovali boljše rezultate? Pričakovali smo, da bi vsaj premagali eno skupino. Z mano je Luka Didović in je njegov razred premagal drugi razred. Zdaj me pa zanima, Luka, kakšen je to občutek? Je vredi, če zadene še super, če pa ne, pa ni.
Če zmagaš, je super, ne, drugače pa ni. Koga ste pa vi sploh premagali? Premagali smo 6. razred. Miha, tvoj razred 7. B je bil do zdaj dober v nogometu. Kakšna pričakovanja so v finalu? Ja, zdaj bomo igrali proti 9. B in pričakujem, da bomo vsaj kakšen gol ali en gol dali, ampak bomo sigurno izgubili. Torej ne pričakuješ zmage? Ne, smo mlajši od njih, oni so starejši od nas in imajo več izkušenj. Z nami je Špela Pašič iz 9. B, igralka zmagovalne ekipe pri odbojki. Špela, kako se počutiš ob zmagi? Počutimo se super, občutki so fantastični. Ni bilo spet tako težko, samo nekako združili moči in pol zmagale. Kateri razred pa je bilo najtežje premagati? Najtežje je bilo premagati 9. A, ki smo imeli 1-1 in potem smo mogli tretji niz zmagati, če ne bi pač prišla v finale. Z nami je Gašper Kambič iz 9. B razreda, igralec zmagovalne ekipe pri nogometu. Gašper, kako se počutiš ob zmagi? Ja, občutek je odličen. Zmagali smo 8-0 in dal sem tudi gol. Kakšno so bila pričakovanja pred finalom? Ja, pričakovali smo, da bomo zmagali. Ali si zadovoljen s svojo ekipo? Ja, sem, ampak sem nam je en igralec poškodoval med turnirjem. Hvala. Za Šok TV in za novinarski krožek smo govorile Polona Kralj, Romana Kralj, Urška Škedelj ter Lidija Kočevar.